potem tretja lastnost tega pravičnega, to, kar je zapisano potem v 25. vrstici, ko se je Jožef zbudil iz sna, je storil, kar mu je naročil gospodu angel. Tretji korak, storiti to, kar si spoznal, kar si sprijel, kar si odkril kot besedo. To je to, kar je pravičnost. Pravi, pravičnost ni moralna kvaliteta, pravičnost je pravzaprav stvar resnice, stvar korektnosti, stvar doslednosti. Morda poudarim samo še to tukaj, kot pravim, pravičnost kot pristop, kot način, da vas upozorim ta način, ta pristop, ja, da imamo na koncu prvega dela uvoda govora na gori, se pravi takoj po blagrih, tisto besedo, ki pravi, tako naj sveti vaša luč pred ljudmi, da bodo videli vaša dobra dela in slavili vašega očeta, ki je v nebesih. Tukaj je v podarku način. Tako delajte, ni rečeno to delajte, ampak tako, da bodo prepoznali vašega očeta, ki je v nebesih. Kriterij je tukaj zelo, zelo visok, zelo, zelo močan, morda previsok, recimo, ne? Ampak samo po načinu delovanja se lahko jaz približujem tej, rekel, skrivnosti ali pa resnici nebeškega očeta, samo lahko podoben. Ne? Mi je še ta ena primera Jezusova zelo, zelo hvaležna tukaj za to razliko oziroma za pokazati, kako pomembno je to usporejanje, ta kombinacija med načinom in vsebino, ne, ki jo v resnici v katehezi lahko zelo velikokrat pomešamo. Ne. Velikokrat imamo pred seboj en načrt nečesa, ne, vsebinski načrt in tega moramo spraviti skozi, pa naj stane kar hoče, pa čeprav uporabljamo recimo take ali drugačne bližnjice. Spomnite, tu je imamo na začetku ene najbolj znanih prilik, Jezusovih prilik zapisanih v Lukovem evangeliju, ta prizor, ko pride pismu k Jezusu in ga vpraša, kaj naj storim, da dosežem večno življenje, ne? Ki mu zastavi vprašanje, ki je, če hočete, temeljno vprašanje svetega pisma, ali pa še več, ki je temeljno človekovo vprašanje. To je temeljno človekovo vprašanje, to je osnovno človekovo vprašanje. Kaj naj storim, da dosežem večno življenje? Osnovno vprašanje, podarjam še enkrat, ker boste, da bi protestirali lahko, ne? Ker boste rekli, kdo pa danes še sprašuje potem. Ja, to pa je res, ne? Terminologija se je pa morda danes spremenila, ne? Morda pa sprašujejo po marsičem drugim, ne? Kako bi čim prej minila tista ura, kako bi čim prej domov prišli, kako bi čim prej to naredili, ono naredili, kako bi tam zmagali, ne vem, kje uspeli, ne? Ampak a slutite, da je za vsemi temi vprašanji, če bi jim dal pod vprašaj, pa zakaj? Zato, ker bi hotel, da bi mu bilo fajn, dobro, da bi bil srečen, da bi bil tako zadovoljen, da bi bil. Da je to v zadju vseh raznih vprašanj, ki pa imajo jasno morda drugačno terminologijo. Ta borbe za zdravo življenje, za ne vem kakšno življenje, za uspešno življenje, za biti uspešen in tako dalje, od zadej se skriva temeljno vprašanje, recimo, kako, kaj naj naredim iz svojega življenja, da bo to življenje imelo smisel. In to pa je vprašanje, kaj naj storim, da dosežem večno življenje. Tam na začetku, tole v Svetem pismu se pravi, je to tako spet zelo kontradiktorno, zelo izzivalno, bom zdaj rekel, postavljeno. Pismouk, se pravi tisti, ki mu je vse jasno, ne vse jasno, ki mu je jasno, jasna teorija, kaj je treba storiti, da dosežem večno življenje, pride k Jezusu in ga to vpraša. Kaj naj storim, da dosežem večno življenje? In Jezus seveda ne nasede temu izzivu oziroma temu izzivanju, tako ne nasede izzivanju, ki mu morda mi kdaj nasedemo. A ne? Ko ti pride nekdo, ki reče, čisto se mi danes ne rata, kaj bi naj naredil in potem začne štuhtati, kaj pa če bi to naredil, kaj pa če bi ono naredil, kaj če bi pa tretjo naredil in tako dalje.
in v bistvu si že morda tistega rešil, ki je prišel k tebi spraševati, sam sebe tudi malo rešil, ampak že delaš, že gradiš nek obvod okrog. Ker ta človek, ki te to sprašuje, seveda od tebe ne pričakuje odgovora. Ne pričakuje, da mu ti servisiraš ali pa serviraš svoj odgovor. Ne? Ampak kaj pričakuje? Od tebe pričakuje pomoč, da boš mu pomagal videti tisto smiselnost in tisti odgovor v njegovem življenju. On lahko tudi vse ve in vse tudi dela tako, vendar ne sklene skupaj. Ne? Zato seveda ne smemo pasti v tisto skušnjavo in tako strašno razlagati to ali ono ali drugo ali tretje, ker spet pravzaprav napolnujemo tisti prostor z samim seboj in prodajemo sami sebe, ki pa v bistvu želi odgovor, bo pa izšel prazen. In zato stori Jezus to, kar je za storiti tukaj, njegov pogled, njegovo glavo obrniti nazaj na svoje življenje in ga vpraša, kaj je pisano v postavi, kako bereš. Ne? Mu zastavi nazaj vprašanje, kaj je pisano v postavi, kako bereš. Tukaj samo še en poudarek na tem, da sta tisti kaj in kako tukaj zelo na mesto, da sta enakopravna. Ni kako, oziroma ni kaj, kar bi se nam zdelo, nad kako. To je lahko pohušljiva stvar, ne? Ampak lahko tudi kar resno vzamemo. Ne? Ne. To je to, kar pravi, glejte, Jezus, nekje, ne mečite bisera svinjem. Ni diskusija o biserih, vendar nimaj biseri nobenega pomena, če ni kako, če ni pristopa, če ni pravega pristopa. Ne moreš oznaniti evangelij, če nimaš zgrene poti do tja. Ne? Če nisi vstopil v odnos, če nisi prišel tjale noter. Ne? Ne moreš pričakovati od nekoga vire, tukaj zdaj citiram, parafraziram Benedikta 16, tako da sem pravo virna, ne? Ne moreš pričakovati od nekoga odgovor vire, če on ni izkusil ljubezni. A veste, to je v prvem, drugem točki prve enciklike Bog je ljubezen zapisal Benedikta. Ne? Vira je dogodek in ljubezen je dogodek in zato je lahko vira samo odgovor na dogodek, ki je recimo ljubezen. Ne more biti kar neki. Ne? No in zato je ta kaj in kako. Če nimam izdelanega postopka, potem je vsebina, če hočete, prevelika zame ali pa za to mojo torbo, potem je bolje, da je pustim 3/4 zunaj, kakor pa, da bi jo tukaj pomendral in bi potem dajal občutek, a ne? Kakor da sem nekaj povedal, pa nisem to povedal. Ne? Se spomnite še tistih Jezusovih besed tam pri Marku, vedno se smo se tam zaustavili. Peter, ko Jezus sprašuje učence, kaj pravi ljudje, kdo sem, ne? In reče Elija in tako dalje, kdo izmed prerokov, ne? In potem pa Peter odgovori, kaj pa vi pravite, pravi Jezus, reče Petru, on odgovori, ti si Mesija. In zdaj vsi malo zgroženi, tam gledaj, ker mu pravi Jezus, da jim je strogo prepovedal o tem, komu govoriti. Strogo jim je prepovedal o tem, komu govoriti. Kako to? Ali je povedal, ali je dal prav odgovor Peter, ali napačni odgovor? Če je pravilni odgovor, če je on res Mesija, zakaj o tem ne bi smeli govoriti? Veste, to njegovo razumevanje Petra od tega Mesije, ali pa to Jezusovo razodevanje, kakšen Mesija on je, je še tako daleč od prave resničnosti, da bi vsakršno govorjenje Petrovo bolj škodovalo Jezusovi podobi, kakor pa je koristili. A ne? In takoj stavek za tem, vrstica za tem se je pokazal, da Jezus imel prav. Zato, ker kaj reče potem? Kdor hoče hoditi za menoj, naj vzame svoj križ in hodi za menoj, reče Jezus. In takrat pa začne Peter protestirati, to se ti ne sme zgoditi, nikakor ne. Jaz vem, kaj se ti mora in kako moraš in kam greš in tako dalje. In Jezus mu je preprosto reče, poberi se Satan, ker ne misliš po Božje, ampak po človeško. Glejte,
ta kaj in kako zelo, zelo pomemben je. Če nimamo izdelanega tega pristopa, če nisem naredil odnosa, bo seveda vsebina ostala nekje v zraku. Tukaj ne bom se več ustavljal, ampak ker kako mu je potem pa razložil to vsebino, a ne? Kako mu je razložil vsebino, kako vi razložite končno nekomu, ko vse metode recimo po odpovedo, ko bi mu hoteli dati recimo neko rešitev, kaj naj storim, da dosežem, recimo, da bom uspešen, da dosežem večno življenje, tisto zadnje morda, pa celo še večinokrat naj uspešnejše, k čemur se zatekamo, je, da mu začnem pripovedovati potem eno lastno izkušnjo. Recimo, jaz sem pa naredil to tako in tako. In kaj je ta lastna izkušnja drugo kot pa zgodba, ki v bistvu mene da noter v odnos in s tem prebudi tudi njegov odnos in njegovo zgodbo in se začne dogajati. In se začne dogajati njegova zgodba. In postaja ta zgodba njegova in njegova postane Božja. In rešitev se kaže, ampak na njegov način. Tako, dobro, to zdaj, da ne bo mi potem preveč hitro. Pravičnost kot izziv in skušnjava, tukaj se bi, da vidim, ja, tako, se lahko dotaknem tega, kar izhaja iz te, če hočete, iz te teologije stvarjenja in je tema apostola Pavla. Namreč, da je pravičnost izziv, ja, ampak je hkrati tudi skušnjava. Glejte, iz tega namreč, te naloge, tega poslanstva, ki ga imamo, če hočete, že po tem stvarjenskem naročilu, da smo ustvarjeni po Božji podobi, da imamo torej vse atribute Božjosti v sebi, da smo Božje priče, ne? Da je v meni vse to in da je potem moja naloga, moja pravičnost, uresničevati to Božjo podobo, da bo prišla do izpolnitve. Ne? To so seveda vedno ljudje, zdaj rečemo judje, in pa tudi vsak človek razume kot svojo osnovno nalogo in poslanstvo. Ne? Ta stvar pa mi in judje so to stvar še mečkeno bolj, bi rekel, določili in parafrazirali in do vseh potankosti, a ne, sestavili so si neki vzorec, a ne, kaj vse mora človek delati in izvrševati, da bo to Božjo podobo uresničil. Tako je iz postave, če hočete, postala ena ogromna, bi rekel, vreča predpisov, pripovedi in zapovedi in prepovedi, ki jih človek mora izvrševati. A ne? In seveda redki so bili tisti, ki so uspeli pravzaprav vse te stvari uresničiti. In zato je bilo že vkalkulirano v držo človeka, ne, da se je pravzaprav čutil pred Boga mačkeno zatrta, ne? Da ni zmogo to, da ni zmogo ono, da ne zmore tretje. Ker ni toliko in toliko in toliko zapovedi zmogo izpolniti. In če je hotel nekdo še bolj napet to mišico in pokazati, kako nesposoben si, a ne, ti je še kakšnih par zapovedi in naročil dal, a ne, in tako, z dobrim namenom, v začetku z dobrim namenom. Recimo en konkreten primer mi zdaj, ko imam pred seboj enega, me na liturgijo spominja. Se spomnite, pred koncilom pravijo stari gospodje duhovniki, a ne, da si lahko med mašo naredil recimo nekaj okrog 200 čudežov, ali se imam prav, 200 grehov. 200 grehov, 200 prekrškov. Vsaka stvar, vsako del, vsak posameznih korak je bil zaščiten pri pravilnosti tega z grehom, z zapovedjo greha, če hočete. Če to in to ni bilo, če ni bilo od posta do gest, do rok, do dejanj in tako dalje.
In se je takšna pravzaprav ena velika naloga, če hočete, ena sveta stvar, kot je liturgija, kot je obramba Evharistije in liturgije spremenila v eno področje greha. Ja, in je človek pravzaprav lahko od tega dejanja prišel še bolj obremenjen, kakor je v to dejanje stopil. No, ampak ta stvar, glejte, je bila realna, je nekaj realnega in to je tisto, kar je seveda, s čimer se je potem soočil, na primer, apostol Pavel. Ker tukaj v odnosu do te pravičnosti, do uresničevanja te pravičnosti se seveda lahko na dva načina odreagiral. Ali si se prepoznal kot totalnega luzerja, bi danes rekli, a ne? Ali si se pa po drugi strani prepoznal kot zelo dobrega, kvalitetnega, zelo, zelo pravzaprav spoštljivega in tako dalje, takega in takega, ki si izpolnjeval postave do piki in črtice natančno. No in v Svetem pismu imamo ime za takšne ljudi in pravimo farizeji. A ne? Farizeji in pismouki. Farizeji in pismouki so tiste osebe, pravi farizeji so tista oseba, ne, ki je seveda postavo poznal in je tudi izpolnjeval do pike in pičice natančno. Jezus, veste, da najmanj dvakrat reče v svojim učencem, ne, varujte se kvasa farizejev in Herodovega kvasa. Varujte se takšnega odnosa, če hočete, do pravičnosti, do Božjih zapovedi, kakor jo imajo farizeji in pismuki. In nekje v govoru na gori reče en stavek, če vaša pravičnost ne bo večja kot pravičnost pismuko in farizejev, nikoli ne pridete v nebeško kraljestvo. Lejte, tej pravičnosti in temu načinu in temu prizadevanju je postavljena zelo močna meja. In človek je premagati ne more sam. Ne more sam, me spomne na besedo, ko se Jezus sreča s tistim bogatašem, ne, bogatim mladeničem, in ko mu reče, ne, ko se mu zdi zelo dobro, ne, da bi bil primeren hoditi za menoj, in bi reče, eno ti manjka. Pojdi, prodaj, kar imaš in hodi za menoj. In ta je sklonil glav in žalostno čel. Jezus potegne tole, povzame to besedo oziroma to priložnost izkoristi in reče, kako težko bo bogatin prišel v nebeško kraljestvo. Pa pozabimo na bogatstvo kot tako zdaj, ne, ampak na splošno. Pravi, kako težko bo bogatin prišel v nebeško kraljestvo. In še enkrat, imamo edinkrat, ko Jezus pravzaprav meditira svoje lastno besedo na glas, ne, pa se pogleda tam in reče, otroci, povem vam, zelo težko je priti v nebeško kraljestvo. A ne? In potem seveda ni rabo čakati dolgo, da se Peter tam prebudi in reče, ja, kako to potem? Ali je potem sploh mogoče priti v nebeško kraljestvo? Nekaj se prej nekaj govori, mi smo vse zapustili in šli za teboj in tako dalje. Ali je potem sploh mogoče priti v nebeško kraljestvo? In reče, ne. Za ljudi je to nemogoče, ne pa za Boga, zakaj Bogu je vse mogoče. Poglejte, tu je tako, v evangelijih v Jezusu samem ta stvar pripeljana na konico, to razumevanje pravičnosti, s katero se Pavel recimo tako zelo, zelo močno tudi bori. Čem je ta Pavlova borba? Pavlova borba je, da bi hotel dokazati, da nas postava seveda lahko samo pripelje pred Boga, ne more nas pa postava odrešiti in rešiti, ker postava nam lahko samo kaže, kaj ne storimo. Postava nas pa ne more opravičiti, pravi Pavel. Se pravi, postava nam ne more dati življenja. In zato lahko rečemo, zdaj pa tudi v prenesenem pomenu, da je naša pravičnost lahko tudi za nas marsikdaj izziv za skušnjavo. Kadar visimo tako ali drugače na svoji pravičnosti in ta pravičnost postem ali me naredi za eno glavo višjega, kot so ostali, ali pa me potegne za
eno glavo recimo pod vodo. Se pravi, da me tako zafrustrira, da si ne več ne upam oči povzdigniti in odpreti in o tem, kaj govoriti. Vsi ti, oba ta ekstrema, sta pravzaprav negativni odgovor na izziv pravičnosti, se pravi, sta negativni izid te skušnjave. To je to, od pravičnosti k opravičenju, in če vaša pravičnost ne bo večja kot pismuko in farizeju, nikoli ne prijete v nebeško kraljestvo. Tukaj morda upozorim, zato ker je v tem zborniku, v predavanju sem to zapisal, ta primer, ampak na kratko. Glejte, ko to v 20. vrstici to reče, se pravi, ko to v govoru na gori Jezus izgovori, in v bistvu pripelje človeka do zidu, do skale. In mu reče, glej, v nebeško kraljestvo, se pravi, Boga se ne more prislužiti ne z farizejsko pravičnostjo, ne s pismuško pravičnostjo. Se pravi, ne s pravičnostjo po delih, to je ta farizejska pravičnost, ne, izpolniti vse potankosti do potankosti, in ne z pravičnostjo pismoukov, ki je bolj naša pravičnost, hočete. Pravičnost v poznavanju, ki je neke vrste duhovna pravičnost. Ne? Pravičnost, se pravi, pismouki so bili zadolženi, njihova naloga je bila poznati in interpretirati pravilno postavo. Se pravi, če bi poenostavili, ne z vašo duhovnostjo in vednostjo in ne z vašimi deli, ne boste mogli vstopiti v nebeško kraljestvo. Ampak z eno drugo, z eno večjo pravičnost. In zdaj, kar sledi od 5.21 naprej, pa vse do konca, do tega 48. poglavja, ki te vrstice, ko reče, bodite torej popolni, kakor je popoln nebeški oče, ima Matej eno krasno katehezo o pravičnosti. To katehezo si jo lahko tudi naštudirate prav praktično za izvedbo. Vas opozorim samo na to. Gre za 6 stvari, za 6 osnovnih človekovih ravnanj. Začne z, bom samo 2 ekstrema rekel, začne z jezo in konča z ljubeznijo do sovražnikov. Se pravi, gre za 6 osnovnih človekovih ravnanj, v katerih mora človek, lahko človek prepozna oziroma mu je postavljeno ogledalo, da lahko vidi, da lahko izmeri globino svojega ravnanja. Globino ali plitvino svojega ravnanja. So vseh teh 6 elementov je takšnih zelo šolskih in ekstremnih. Prvi element, se pravi, pravim, da je jeza, gre pa za zapoved, ne ubijaj. Pravi, slišali ste, da je bilo rečeno, ne ubijaj, jaz pa vam pravim, vsak, kdor se jezi na svojega brata, zasluži, da pride tja in tja in tja. Se pravi, tukaj je en najbolj jasnih odmikov od dejanja, ki pred katero nevarnostjo, da ga bomo storili ali ponovili, večina od nas, upam, mislim, da ni, a ne? Normalen človek ne pobija, a ne? Ampak s tem pa ni rečeno, da sem jaz že gospod ali te zapovedi oziroma obladam to zapoved. Umor v boj se začne že veliko prej. Jaz moram se stopiti pravzaprav do korenine svojega mišljenja, svojega čutenja in svojega ravnanja. In potem bom prišel do tiste, ja, potem bom pa prišel do tiste bazične, jaz bi zdaj celo rekel, vedno bolj se mi dozdeva, da gre to za en osnovni greh, en temeljni greh, ki ga lahko pripisujem prav, recimo, duhovno napredujočim ljudem. Bom zdaj rekel najprej morda klerikom, oznanjevalcem, katehetom in tako dalje. In to je jeza. A ne? To je jeza, ker jeza je obvladovanje, se pravi, je tako pritiskanje pokrovavke, veste, na neki lonec, tako, da se stvar
In k temu smo poklicani. Mi smo poklicani, da vse ven ne razbijemo, da ne odreagiramo na prvo žogo, na vsako stvar, ne? Ampak tista reč se preoblikuje potem v eno energijo, ki ji lahko rečemo jeza, lahko ji pa rečemo, in v grščini imamo isti koren za to besedo, lahko ji rečemo tudi gorečnost, a ne? Da me nekaj razjeda iz gorečnosti, ampak ko govorimo o gorečnosti, mislimo na nekaj, na neko pozitivno energijo, v jezi pa mislimo na negativno energijo. Ne? Ampak, če jaz ne kanaliziram te energije, te jeze, te energije, ki mi pride, ko se umikam, a veste, ka jeza pride takrat, ko se umikaš, ko ne odreagiraš, ker če nekoga udariš na nosa, ne, potem si to dal ven in si pravzaprav rešil tisto zadevo nekako. Ne. Če greš na fuzbal, si dal ven in si rešil stvar. Ne. Če pa sveda in nekateri, ki smo bolj v sedečem poklicu ali pa tako dalje, manj stvari gre do ven, ne, ampak ali pa smo že tudi tako, imamo že neke načine obnašanja zelo jasno postavljene, a ne, pa tudi ne odreagiramo vedno z besedami in tako dalje, se pravi, da te stvari tišimo noter, ta energija, ta jeza je lahko potem seveda zelo, zelo, ali pa pravi duhovni očetje, seveda najbolj uničujoča, najbolj razgrajajoča za človekovo, recimo, eksistenco njegove Božje podobe. Se pravi, ni zastonj, da je ta primera prva. Zadnja, šesta, a ne? Šesta je pa to, kar je pa za Jude pomenilo nepredstavljivo. Ki pravi, ko pravi, slišali ste, da je bilo rečeno, ljubi svojega prijatelja in sovraži svojega sovražnika. Jaz pa vam pravim, delajte dobro tistim, ki vas preganje in tako dalje in tako dalje. Ta ljubezen do sovražnikov, do nasprotnikov. Poglejte, tudi to, če to zapoved mečkem tako raz a ne, vemo, da je v stari zavezi že tudi ljubezen do sovražnikov navzoča in tako dalje, ampak koren te zapovedi si lahko dobro predstavljamo, če se spomnimo ene novozavezne zgodbe. Namreč, ljubiti tisto, kar se ti pravzaprav upira, sprejemati tisto, ja, česar ne maraš, narediti korak naprej, korak čez to, kar je tebi osebno postavljeno tako tudi v teh čustvenih in čutnih zadevah zelo, zelo na nož in zelo, zelo tako, a ne, zelo, zelo ostro. Pravim, en novozavezni dogodek se ga lahko spomnimo. Obedovati s tujcem si mi sploh ne moremo predstavljati, kako gnusno je to bilo za Jude. Ko pravi, ko so prišli nekoč Jakobovi odposlanci iz Jeruzalema gor v Antiohijo, pa pravi, se je apostol Peter, ki je bil do takrat v normalnem pogovorih in so tam skupaj jedli in imeli vse skupno z temi spreobrnjenimi pogani, ko pa so prišli Jakobovi iz gor, se je začel umikati, se je začel potegnati nazaj. Ne? Mu je bilo vendarle mal nerodno, mal preveč in tega ni zmogel. In takrat se Pavel seveda zelo postavil pre in reče, kako ti, ki si juta, ne, misliš, da bodo lahko pogani opravljali recimo dela, judovska dela, če pa ti ne zmoreš recimo preko teh svojih predsotkov in tako dalje in tako dalje. Za zaključim, pravičnost tista se sveda nova in večja pravičnost se začne tam, ko pridem jaz do svoje meje. Tam, ko jaz v resnici lahko rečem tako, da potrebujem nekoga od zgore in moč nekoga, ki vstopa. Tako, zdaj pa prijem do te zadnje enote, o kateri bi še želel reči in ki na nek način opisuje to našo situacijo sedanjo in da recimo v nek tako v bibličnem pomenu opiše nek pristop, kako naj bi pravzaprav, kako bi lahko morda izpeljali in živeli to hrepenenje po večji pravičnosti.
Vprašanje po kruhu kot temeljni preizkus zavezanosti resnici in absolutnemu prvenstvu Boga. Tu vas bom spomnil zdaj, izjava je tukaj mečken tako na hitro, ne? Ampak poglejte, osrednji čudež v novi zavezi je čudež pomnožitve kruha. To je zdaj recimo, tudi lahko šolsko vprašanje, ne? Ampak je tako, ne? Čeprav ga morda na prvi vtis s temu ne bi pritrdili. Vendar vam lahko kar nanizam vsaj nekaj osnovnih dokazov, da to je tako. Prvič je že to, da je to edini čudež, o katerem govorijo in poročajo vsi evangelisti, vsi štirje. Vemo, da imamo tisto znano primerjavo med sinoptiki in pa Janezom in da Janez ima neki svoj vir in govori o marsičem drugem, o teh dogodkih, pa ne tako vseh, o katerih poročajo ostali evangeliji. In čudež pomnožitve kruha je pa tisto, kar imajo vsi. Lahko mi protestirate, a ne, da ima Janez še eni dve druge stvari, ki sta tudi pri sinoptikih, recimo hoja po morju. Ampak tudi ta čudež je povezan z čudežom pomnožitve kruha. Se pravi, da gre za nekaj, kar se je vsem zdelo osrednja, če hočete, osrednja kateheza v oznanilu Jezusovega nauka. Ker čudeži so ne nazadnje, ali pa pripovedovanje čudežu so ne nazadnje kateheze. So tiste klasične narativne zgodbe, ki povedo seveda več, kakor pa samo opišejo dogodek. A ne? To je tudi edini čudež, na katerega se Jezus izrecno referira v eni najbolj, če hočete, tako sodobni katehezi, sodobno razumljivi katehezi, ki jo do svojih učencev, recimo za svojimi učenci, izpelje. A ne? Ko namreč po drugi pomnožitvi kruha, ko so učenci že tako zelo v zraku, v euforiji, ne, ko vse teče za njimi, ko so mislili, zdaj smo pa res na konju, zdaj pa ves narod gre za nami, ko vidijo, kako nas potrebuje, ne, jim prepove, jim zapove, takoj v čovn in na drugo stran. Se spomnite, imamo tako pri sinoptikih, kot pri Janezu, zelo močen poudarek tega trenutka. Vse posod zapovedal jim je pri Janezu, ker je vedel, da ga hoče postaviti za kralja, jim je rekel, prepeljimo se na ono stran. Se pravi, res prekine tisto logiko, tisto hermeneutiko, tisto čudežno euforijo tam, v zvezi s čudežem. Zato, ker so seveda ostali pri dogodku, pa niso šli noter. In ko se znajdejo v čovnu na drugo stran, začnejo grist tisti hlebi, ne tiste, ki so pojedli, ampak tiste, ki so jih pustili tam, na oni strani. A ne? In začnejo med seboj se pogovarjati, pozabili smo vzeti kruh. A ne? Nimamo kruha s seboj. V čovnu so imeli en sam kruh. Oni tako se mučijo s tem, da jih tukaj Jezus ustavi. Ne? Pa čeprav nič ne govorijo, tako naglasa, ne? Ampak očitno Jezus to sluti, to čuti. Kaj, in jim reče, kaj se pogovarjate med seboj, da nimate kruha? In potem Marko dodaja, v čovnu so imeli en sam kruh. Veste, tako drgne ob ta kruh, ob te kruhe, ob to število kruhu, da te more tukaj seveda nekaj zboleti. Ne. Oni seveda si predstavljajo to množico in to božje delovanje na ta način, v tem preobilju, ki so ga tam doživeli, zdaj pa zato niso poskrbeli. In takrat jih začne Jezus spraševati, pravi, kako to? Kaj govorite, da nimate kruha? Ali je vaše srce zakrknjeno? Kaj ne veste? Ali ne razumete? Takrat, ko sem
pomnožil recimo 5 hlebov, koliko košar ste nabrali? In mu reče 7. Pa koliko je bilo ljudi? 5000. Pa takrat, ko sem 5 hlebov in 2 ribi, koliko je bilo takrat? Zopet mu pravilno odgovorijo. In potem jim na koncu reče, jim ne reče pravilno, ampak jim reče, kaj še vedno ne razumete. Se pravi, učenci so seveda ostali pri tej količini, niso pa seveda prišli noter. In mi na primarko, tam nam je čisto jasno, ne, vemo, zakaj niso prišli noter. Ne, zakaj niso prišli noter. Zato, ker oni seveda rabijo, kaj gospoda rabijo, zato, da jim dela kruh, da jim ustvarja kruh, da jim ustvarja tisto, kar oni ne morejo. Ampak Jezus jih pa seveda ne samo njih, on hoče sebe in njih postaviti v ta proces, ki se imenuje kruh. In izdelava kruha in uporaba kruha. Proces, v katerem kruh postaja življenje, je pa kaj? Je pa uničevanje, jedenje kruha. Je ne samo lomljenje kruha, je izginevanje kruha. To se pravi, problem je bil ta. Ne samo to, da oni ne morejo v Jezusu prepoznati Božjega sina, tista slutijo za to, ne, da bi naj v njem prepoznali, ne samo tistega, ki jim daje kruh, da bi naj v njem prepoznali celo kruh, ampak tisto najhujše, kar jih bo do konca, tisti strah pred tem, kaj zdaj to pomeni za njih, prepoznati v njem kruh, v njem, ki mu pravijo, da je njihov učitelj, pomeni jasno za učence konsekventno, da bodo tudi oni morali postajati kruh. In to postajati kruh je pa seveda tista naloga, ki zahteva eno strašansko človeko potrpežljivost in vero. In samo še en motiv omenjam iz stare zaveze, nekaj se pokriva, ker glede, glavni, da boste to, da je vprašanje do kruha pravzaprav ključno vprašanje. Se spomnite, glavni dogodek v izhodu, v zgodovini Izraela je bila prav izhod iz Egipta, Exodus, in kaj je osrednje tam? Vprašanje mane in kruha. Kdo nam bo dal kruha v tej puščavi? Ne? In ob tistem, ko ni bilo kruha, so oni začeli govoriti, gremo nazaj, kjer je bilo loncev dovolj. Se pravi, so bili jasno za tisti kruh pripravljeni prodati Boga, prodati svobodo, prodati obljubljeno deželo. In potem, ko jim da kruh, jih seveda ob kruhu, še ob kruhu jih vzgaja. Ne, tisto najhujše, kar je potem, ko jim da tisto mano, je ta isti refleks, ali pa rečemo eksegezi motiv, kot se je zgodil z učenci, se je zgodilo že takrat prej, zato bi se oni lahko spomnili, ne, da je bilo tisto jutro, ko je padala mana, je bilo kruha v preobilju. Ampak smeli so si nabrati samo za en dan. Vse ostalo je zgnilo, ali ga ni bilo, ali tako vsak dan znova. In to je bila najtežja zapoved. Samo en dan, samo za en dan pomeni, da živim iz Božje roke. In da se borim, da sem na meji med tistim, a ne tistim, ali sem jaz tisti, ki ustvarjam sebi gotovost, ali je Bog tisti, ki mi daje gotovost. In zadnji bi rekel žebu, da je jasno, da je vprašanje do kruha ključno. Vprašanje je, se spomnite, da je prva skušnjava Jezusov, ki je bila postavljena, je bilo vprašanje kruha. Ne? Če si Božji sin, reci, da ti kamni postanejo kruh. In zdaj vam je jasno, kaj pomeni ta skušnjava. Ne? To ni skušnjava po Jezusu, je čudodelnosti, da bi on, če je Božji sin, pa ima moč, da bo zdaj iz kamno naredil kruh. Kaj bi ne nazadnje lahko rekel ja. Ampak če bi on rekel ja, lahko je tudi iz kamno naredim kruh, bi se mi vsi izklopili iz te zgodbe. Oziroma ta zgodba ne bi bila v Svetem pismu. Zakaj? Zato, ker mi nismo zdaj tukaj neki fakiri, ki bomo... To ni moj problem, to ni moja skušnjava. Je pa kaj moja skušnjava? Je moja skušnjava v tem primeru ista, kot je bila Jezusova skušnjava. Da bi iz kamnov ustvarjal kruh, se pravi nekaj, iz česar bom živel, da bodo torej skušnjava, da bom izdelal svojih rok, sebi ustvarjal hrano za življenje. To je moja skušnjava.
To je moja skušnjava, da bom končno padel pred svoje roke, pred svoje sposobnosti, če hočete, pred svojo pravičnost in bom rekel, glej, zato imam jaz to, kar imam. Zato sem to. Moje roke, moj trud, moja vira, moj to, so mi to, to naredili. Ne. Da spustim iz tistih rok očeta in ta skušnjava pa je bila tudi v Jezusu, kakor je v nas. Ne. Da sem pravzaprav jaz in moja zvestoba tisto, ne pa oče in njegov blagoslov tisto, ki mi daje hrano. Zato je vprašanje po kruhu pravzaprav, se pravi, vprašanje po tem, iz česa živim, temeljno vprašanje, ker je to najbolj realen topos, najbolj realna resničnost, katero se dotikam vsak dan. Zdaj, gledajte, zdaj mi je malo časa ostalo za to sam dogodek pomnožitve kruha, pa vem, da ga dobro poznate, a ne? Ampak na nekaj vas želim opozoriti to prej. Opozoriti na kontekst, na okoliščine tega dogajanja ob tej pomnožitvi kruha. Imamo to zapisano v 14. poglavju. Doma si to zelo morda natančno poskušajte prebrati. Ker želim opisati te okoliščine, da bi v njih lahko prepoznali pravzaprav en način svoje stanje, naše stanje tukaj in sedaj. Katehetsko, če hočete, oznanjevalsko stanje naše cerkve. Glejte, 14. 13. vrstica pravi takole, ko se to začne, ta poročilo o čudežu. Pravi, ko je Jezus to slišal, se je v čovnu omaknil od tam na samoten kraj sam zase. Glejte, prva stvar, ne, zdaj, to ni v kontekst, nisem to mislil reči, ampak rečem zdaj, biti najprej že pravičen do tega, kar je zapisano. Ko je Jezus to slišal, se je v čovnu umaknil od tam na samoten kraj. Vzeti resno to, kar smo tukaj slišali. Jezus se umika. Umika se zato, ker je nekaj slišal, se pravi tisto, kar je slišal, ga je pravzaprav prizadelo, da se je hotel umakniti. Ta zgodba, ki je okrog, lahko gremo samo z malo očmi nad ta dogodek in bomo videli pravzaprav, v kakem stanju je Jezus bil, ko se je to zgodilo. En odlomek pred tem nam namreč govori o tem, da je Herod je namreč dal Janeza prijeti, da ga bi uklenil in v reči ječo zaradi Herodijade in tako dalje. In Matej prepoveduje zgodbo o tem, kako Herod uklene Janeza Krstnika, kako ga potem v ječi obglavi in kako potem pridejo zadnja vrstica pravi in prišli so Janezovi učenci, vzeli truplo, ga pokopali, potem pa so šli in to sporočili Jezusu. In potem pravi, ko je Jezus to slišal, se omakni. Glede, da si lahko predstavljamo to situacijo, meni se vidi, ne, da je ta drugi dogodek pomnožitve kruha postavljen v to Jezusovo zgodbo v najbolj kritični čas tega Jezusove prve cerkve. Jezusa samega in njegovih učencev. Tukaj doživi pravzaprav Jezus svojo, bi lahko rekli, največjo krizo, morda se ponovi ta kriza še v Getsemanju, ja? Ampak tukaj je stvar zelo, zelo na tleh. Obit je njegov najboljši prijatelj, glede, ki je seveda več kot prijatelj. Janez Krstnik je bil v Jezusovem času, še tudi v času Jezusovega javnega delovanja, verjetno bolj popularen kot pa Jezus. Zdaj, ne se pohujšati na to, ampak to je to, kar nas zgodovina pravzaprav pa ta eksegeza prepričuje in je precej verjetno. Janez Krstnik je veliko bolj odgovarjal na judovska pričakovanja Mesije, ki bo prišel ob koncu času, kakor pa Jezus. Ne bom zdaj našteval te zgodb, bi kar šlo, recimo, od tega, kje se je rodil, kakšnim staršem, kdo je bil, kam je šel, opuščavo je šel, kaj je pridigal in tako dalje.
je Janez Krstnik veliko bolj model tistega iza pravičnega mesije, ki ga je Izrael pričakoval. In Jezus ga tudi postavi tako visoko. Nekaj poglavij prej, v 11. poglavju mu reče, med rojenimi od žena ni večjega, kot je ta Janez Krstnik. A ne? In ko pošljejo, pošljejo k njemu, gledajte, malo pred tem pošljejo k njemu, pošlje Janez Krstnik iz Ječe k njemu poslance in pravi, ali si ti tisti, ki mora priti, ali ne čakamo drugega. Poglejte, je vse ljudstvo tam pravzaprav bilo v neki dilemi, kdo je zdaj to? Ali je Janez Krstnik ali je Jezus? In tudi Jezus je pravzaprav lahko v Janezu Krstniku videl tistega, ki je zelo pravilno nagovoril ljudstvo in ki je izpolnil Božji načrt. In zdaj, ne, da tako malo bolj absurdno rečem, zdaj ta Janez Krstnik izgubi glavo. Zdaj Bog zapravi tega, ne bom rekel kmeta, tega svojega lovca, tega svojega konja, če smo pri šahu. A ne? To je človeško gledano seveda en zelo hud udarec. In se mi zdi, da vse to, kar bo sledilo, gledajte, če še en stavek preberem naprej, ob tem Jezusovem čudežu, ko pravi, ko je Jezus to slišal, se je v čovnu umaknil od tam na samoten kraj, sam zase. Množice so to izvedele, to vemo, a ne šle so za njim. Ko je Jezus izstopil, jih je zagledal in kaj zdaj začne delati? Kaj? No, povejte mi, na pamet, in? Ja, zelo dobro zdaj, če ste to, imamo celo pri Marku zapisano, zasmilili se mu in začel jih je marsikaj učiti. Ni to pri Mateju. Matej pravi, so se mu zasmilile in nič jim ni govoril. In zasmilili so se mu in ozdravil je njihove bolnike. To je bilo vse. Ni več imel besed. Samo še delal je lahko. Ko pa se je zvečerilo, so pristopili k njemu in tako dalje in tako dalje. Glejte, hočem poudariti zdaj samo to neke vrste eno krizo, eno brezizhodnost, ki je bila realna v tem obdobju, v tej fazi Jezusovega nauka. In potem samo še en dogodek naprej. Kaj pa je pred tem bilo? Pred tem, da se zgodi smrt Janeza Krstnika. Pred tem pa pride Jezus v svoj domači kraj v Nazaret. Pride k svojimi domačimi. Tisti domači slišijo, da Jezus storil že veliko čudežev in so pričakovali, zdaj bo pa te čudeže delal tukaj. Se pride k svojimi domačimi, pride svojih domačimi očitno na vrhuncu svojega delovanja, uspešnega, kot mesija. In kaj doživi pred svojimi domačimi? Doživi hladen tuš. Doživi to, kar bi si najmanj želel prav od svojih domačih, da ga domači zavrnejo. Vam rečejo, kaj boš ti, se si tisarjev sin, se si ta, se si oni, se si ta. In glejte, zavrnitev od domačih je seveda najhujša zavrnitev. Zdaj, če beremo Jezusovo zgodbo, se nam zdi kar normalno. Se nam zdi normalno, je normalno, oni so ga poznali kakorkoli, ne. Vi se spomnite pa svojih puščic, ki jih dobite, katera vas bolj skeli. Tistega od ljudi, ki so od zunaj, ali pa tistega, ki je tam poleg tebe, ki izkuša tvoj ljubezen, ki živi s teboj, tako ali drugače, ki te pozna. Kaj je hujše? A ne? Kaj je hujše? To si mi storil ti, moj prijatelj in zaveznik, in zaupnik in tako dalje, pravi, recimo, psalmist že. Torej, pravi potem Talija, ne, da Jezus se nekako reši situacijo in reče, ja, ni brez časti prerok razen v domačem kraju. In med svojimi. Apropo, a ne? Zakaj? A ne? Tukaj zdaj, ne, na prvo žogo, a ne, takoj pomislimo, da pač zaradi tega, ker kako bo zdaj ta Jezus, ki so ga videli hlačati okrog z kratkimi hlačami, pa se igrati not po tistih potokih, kako bo zdaj on tam njim govoril, da je Božji sin, ne?
to bi bil en refleks, ne? Ampak drugi se mi zdi, ki pa je bolj odgovarja tej logiki Božje besede, pa je prerok, ki izhaja iz tistega domačega kraja, tudi ve, katero besedo potrebujejo tisti ljudje iz njegovega domačega kraja. Edina beseda, ki jo prerok mora izgovarjati, je beseda, ki kliče k spreobrnenju. To je Božja beseda, ki kliče k odločitvi. To je preroška beseda. Preroška beseda je beseda, ki razčiščuje prav in neprav. In zato je prerok zelo moteč in neprijeten sostanovalec, recimo, vsakega takega in takega kraja. Ne? Ker ve, kaj so tisti trenutki besede. Dobro, lejte, to je situacija tako, da si lahko zamislite, da ko se je kako bedno so se počutili pravzaprav ne samo učenci, ampak tudi Jezus. Ko je stopil ven iz tistega, iz čovna, Jezus stopi ven iz čovna in zagleda množico, ko je pravzaprav že, ko vidi, da čudeži niso prepričali še nikogar. Razumete? Da strašno uspeh tisti, kar se je zgodilo, da takrat, da še njegovih domačih ni prepričal. Da je pravzaprav neumno, da še sploh kaj govori. To je stanje tukaj. In če ni to stanje, pravzaprav naše stanje, a ne? Stanje naše kateheze. Če imamo, če bi tukaj si smemo privoščiti, še za večjo dramatizacijo, da bi paralelno prebrali še Markovo poročilo, ker Marko pa, veste, tisti moji študenti, a ne? Da Marko pa poleg tega, da je pozoren na Jezusa, je pozoren še na koga? Na učence, tako je, na svoje učence in zato še en stavek spusti za učence, se pravi, ne reče samo, da je bil Jezus tako utrujen, da je kar utihno, ampak pravi, opiše situacijo učencev, pravi, ker so bili učenci, ko so prišli nazaj, ko so oznanjali, a ne, prej jih pošle, med tem, ko se odvija zgodba Janeza Krstnika, jih pošle oznanjati, potem pa pride nazaj in vsi navdušeni pripovedujejo, kako so mu vsi pokorni, kako so jim vsi pokorni, kako hudi duhovi kar skačejo od tema, ne, od njih stran na levo pa desno, ne, kako je njihova beseda, res so pametni, so modri, ne, kaj jim reče? Jih pa on dol postavi na noge in reče, pojdite sami zase in se malo odpočite. In potem Marko dodaja, bilo je toliko ljudi prihajalo, da še jesti niso otegnili. Se pravi, bili so v stanju, ki mu danes tudi ga zelo poznamo, izkurjenosti pa pokurjenosti. Pojte malo, dihaj malo, a ne včasih meni reče kdo. A ne, malo dihaj vmes, ko govoriš. Tako, se pravi, malo se umiri, malo se postavi nazaj. A ne. To je ta situacija. In potem, ko pridejo, lejte, zdaj tako Jezus, kako učenci, v tisti situaciji, ko rekli, ono zdaj pa malo diham. A ne. Potem se pa prepeljajo na tisti samoten kraj in folk očitno nekot zve, a ne, in ko vstopijo tam, koga zagledajo? Zagledajo tistega, kar bi najmanj radi zagledali. Ne. Vi si kar predstavljate, da vi prijete na zasluženi dopustni, kje dol na neko del Hrvaške obale, a ne, in tam zagledate celo faro zbrano po vrste. Gospod župnik, tukaj imamo pa čas, tu bi vas pa poslušali. Ej, imamo čas, toplo je, tako zdaj nam povejte kaj. Je rekel, pri vsej dobri volji, a ne, moraš reči, veš kaj, glej. Je čas govorenja in čas molčanja. Zdaj bi naj bil čas molčanja. Ne. Ampak, in učenci so to pravi opravičeno. Ko se je zvečerilo, so stopili k njemu njegovi učenci in rekli, samotni je ta kraj, ura je pozna, čuj, če ne zjutraj, vse zdaj jih odpusti, a ne, zdaj je pa res dovolj. A ne, ves dan, že zjutraj, že cel dan so nam vzeli, ker smo ga pravzaprav imeli zase, a ne. Zdaj pa vse zvečer odpusti množico, da gre in vas v vasi in si tam kupijo kaj jesti. In Jezus jim reče, Jezus jim govori, ni jim treba oditi, vi jim dajte jesti. Ti seveda opravičeno protestirajo. Čuj, mi smo izgoreli in mi tudi nimamo kaj. Tukaj nimamo drugega kot 5 hlebov in 2 ribi. Se pravi, pravzaprav nimamo nič. Nimamo ne moči, nimamo ne volje in nimamo ne kruha. 5 hlebov in 2 ribi je toliko, a ne,
Ja, je, veste vsi, kakšni so ti hlebja, ne, ker, ker tukaj je pač žal prevod tak, kar mora biti bolj klasičen, zato jaz sem hotel, da bi tule le dali izraz, da, ni, da imamo samo pet kruhov, a ne, ker takrat bi si lahko predstavljali, kakšni so ti kruhi bili. Hlebi pa si mi v slovenščini, v slovenskem jeziku vendarle predstavljamo pet hlebov, no ja, če imam pet hlebov, to se ena ohcet lahko nahrani iz teha, ne. Ampak to niso, to niso naši preko koroški petkilski hlebi, a ne. Ampak so tisti podpepevniki, a ne, za katerega pet tistih hlebčkov je bi za enega lačnega apostola verjetno komaj zadostevalo, ali pa vse za dva, tri bi se s tistim najeli. Se pravi, ni bilo nič, no. Tako. Tukaj nimamo drugega kot pet hlebov. In tu, gledajte, prihajam k, k temu koncu, kjer se zdaj lahko tako vse skupaj pač poveže, ne? Se pravi, naša situacija, naše stanje. In naš, bi rekel, ta vstop v to prizadevanje, za, v, v to naš čas, v našo katehezo, pa tudi prizadevanje za to našo nalogo, biti pravičen v ljubezni, ki je pravzaprav absolutno nas presega, nas smo prekratki in premali, ne? Smo se nekako lahko poistimo z to situacijo Jezusovih učencev, in ki je pa, če hočete, primarna situacija, kjer se lahko sploh začne v merilih Božjega kraljestva kaj dogajati. Se pravi, je situacija, kjer se jaz zavedam. Kjer se jaz zavedam, da nimam tistega, bi rekel, čudežnega orodja, ampak to je eno. Po drugi strani pa, da pa imam, če govorim zdaj o Mojzesu, da pa imam palico, ki mi jo Bog da, da bom z njo šel, se bom na njo upiral in tako dalje, in bom z njo pravzaprav pripravljen in zmožen sprejeti Božjo pomoč, in ta Božja pomoč in moja palica bosta kljub vsemu rešila to ljudstvo. Se pravi, še enkrat povem, da prijem do te situacije, v katerem se moram hkrati zavedati svojih meja, po drugi strani pa se seveda zopet zavedati, kdo sem. Da sem tukaj zato, ker sem bil poklican sem, in da sem bil poklican sem zato, ker nekaj imam. In v izvoru, po defaultu, če hočete, nekaj imam. In da je tista moja naloga najprej ta, če hočem karkoli oznaniti, da sploh odkrijem, kaj imam. Kaj bom oznanil, če ne vem, kaj imam? Se spomnite tega ozdravljenega v Geraški deželi, a ne? On, ki ga je Jezus ozdravi, potem, ko odide Jezus spet v čovn, pa se hoče na drugo stran odpeljati z, skupaj z učenci, to je, konc, to je v petem poglavju, a ne? Reče tale ozdravljenci, jaz bi pa šel s teboj. In mu Jezus reče, ne. Pojdi med svoje, v svojo pokrajino, pa nim oznanjaj, kar ti je storil Gospod, da se te je usmilil. In veste, kaj lahko to rečemo? On je, on že ima diplomo učenca, učenci ga pa še nimajo. Zato oni še morajo ostati v čovnu. Ta pa že lahko gre. Čist ni, bi rekel, ni preveč pohušljivo, če tako interpretiramo to dogodek. Zato, ker ta že ve, kaj govoriti. Ta že ve, kaj mora povedati. On mora povedati to, kar mu je naredil Gospod. In ima kaj dati. Ti še pa nimajo, kaj, ti se še pa niso naučili, ker se še vedno piflajo. In piflajali se bodo tako dolgo, dokler jih ne bo, ja, čisto tako, a ne, dokler jih pravzaprav, dokler se ne bo njihova podoba v tem Bogu čisto sesula in sesula se bo ob križu in potem se bo naložila nova podoba. In to je to, katero morajo oznanjati. Boga, ki se stopa, ne Bog, ki s čudežno palco preganja recimo zlo in tako dalje iz dežele. Boga, ki pravi Izaija, a ne, ki je neki je z čudežem odpihnil naše nadloge, ne, ampak ki je sprijel naše nadloge in odnesel naše bolezni. Marko, 8. poglavje,
17. vrstica, preberite si to. Na koncu treh čudežev, ko oni spet verjamejo, da bodo čudeži tisti, ki bodo odrešili svet, in reče ne, ne. Tudi Božji sin ne bo s čudeži odrešil svet, ampak s tem, da bo vstopil v ta svet. Ja. In zato zdaj čist na koncu tole moje vprašanje, kaj bi s temi petimi hlebi in dvema ribama, ki jih po eni strani ni, po drugi strani so pa edino to, kar jaz imam. In vam, aha, to pa zdaj moram spustiti Goljata pa Davida, bom zdaj spustil, če bo čas, ga bom pa potem še rekel. A se spomni, no pa samo, ko me je skušnjava, vendar le ima, preberte si doma, 1.17, Samuelova 17. poglavje. Ker je katehetsko zelo močna stvar. Tisto, s čim je David premagal Goljata. Tako je. S petimi kamenčki, ki si jih je nabral ven iz potoka. Ja? Še malo prej zgodbo, mečkeno jo opišite, boste videli, kaj piše noter, kaj pravi. Da je prišel, da ko se je javil, tako dalje, kdo ga bo premagal in tako dalje. Savel je bil tam zraven še, mu potem Savel da svoj oklep, pa meč in to. In reče, zdaj pa s tistim mečem pojdi in oklepo. In ko začne on tam hoditi, seveda vidi, da ne more s tistim hoditi. Da je nekaj številk pretežkih in prevelikih to. Odvrže oklep, gre in steče v potok. Jaz si potem bi dodal še to zgodbico v potok, kjer se je on igral kot pastirček, se pravi, si tam nabere kamenčke, ki jih je poznal. In potem je prvi kamenček, ki ga zaluča, je pravzaprav premagal. Ampak, veste, pred tem on pove, da teološko definicijo te zmage. Pravi, ti prihajaš k meni z mečem in zasramovanjem, jaz pa proti tebi v imenu Boga. A ne? To je pogoj za vsako naše naprezanje, da vem, v čegavi imenu stopam k temu. No, in to namreč, to mi je bil povod, te pet kamenčkov in to razmišljanje, kaj bi lahko bilo tistih pet kamenčkov. To smo zdaj čist na katehezi, ne več v eksegezi, ne? Ker nič v svetopismu ne govori, kaj bi bili tisti kamenčki. Da lahko začnem razmišljati o tem, kaj pa je tistih mojih pet hlebov, s katerim pridem in ki jih dam in jih vendarle imam in jih lahko nekdo blagoslovi in da in so to hrana tistega, za kar. To razmislek je čisto, mora biti čisto oseben, a ne? In bo vsak pravzaprav sam naredil. Jaz sem vendarle naredil en tak seznam teh pet hlebov, recimo, ki pa se lahko bi tudi spreminjal. Ne? Pet hlebov in dve ribi. In se mi zdi, seveda jasno, prvo tisto, kar prvi hleb, ki ga lahko dam, so talenti. Je tisto, kar jaz imam. Ne? In veste, da je problem in da je potrebno najprej in morda nam še posebej ovrednotiti in videti talente. Seveda, nekdo ima veliko talentov, tistemu ni problem glede talentov. Kdor ima, recimo, ugrajeno samozavest, že kot tisto stvar, ki je že ugrajena, no, kako se že to pri avtomobilih reče. Ne? Ja, tistemu seveda ni posebej težko iskati talentov, vidi, da jih ima ogromno. So pa ljudje, ki pa imajo malo talentov, ne? Se zdi, da imajo malo talentov, ali pa talenti, ki danes niso tako popularni, ki so drugi morda bolj popularni. In se ti zdi, da jih ni, pa so. Ker zaradi tistih talentov te je nekdo poklical, da jih greš in da jih unovčiš. Ne? Ker veste, najhujše je to ne unovčiti jih. In zaradi tistega bom prašen. Potem tisti drugi hleb, ki ga lahko dam, je to, česar nimam. Veste, včasih veliko krat se še veliko več časa ukvarjam s tem, kar nimam, kakor s tem, kar imam. In veliko bolj vrtim in sučem in zapletam in spotikam in tako dalje na tistim, česar nimam, pa kar bi rad imel, pa nimam, kot pa to, kar imam. Tudi to, vedete, ko sem lahko svoboden do tistega, kar nimam, ali pa ko lahko iz tistega, kar nimam, Bog nekaj naredi, oziroma ko mu lahko tisto Bogu dam, sem mu dal en zelo svoj in tipični kruh. Ne. Potem je tretji kruh, tretji hleb, ki ga imam kot človek, je, bi rekel, tisti košček ljubezni. Ne. Moj kolega
je večkrat to rekel, ker je bil že malo pred mano v teh vodah, rekel, kako je bila kuharca huda tam vedno znova do njega, ko je bil kot kaplan in je potem mu rekla, gospod, bila pa je neprijazna ta kuharca, ne, je rekel, gospod kaplan, vi pa že, če niste prijazni, vse hinavsko se nasmejte, če že ne morete prav prijazni biti, ne. In je potem naredil tisto grimaso in je vendarle neka stvar stekla, a ne. In tako bi to rekel, ne, lejte, nobenega, seveda, ničesar ne morem premakniti, če do tiste stvari ne bom vzljubil, se pravi, če ne bom zapel. Veste, kako se konča tista zgodba o temole Samarjanu, a ne? Tisti tretji ni samo videl, ampak je zagledal tistega, ki je padel, ne? Je zapel v njega, ne? In ko ga je zapel, ko se ga je, potem, ne? Vete, za vas, a ne? Dokler bodo tisti ljudje, ki so tam samo poslušalci, tisti, ki bom govoril, samo poslušalci, samo študenti, samo učenci, če bi bili še če bodo tisti ki so prišli zdaj tja zato, da me nervirajo, ne? To se pogosto zgodi, a ne? Če bi zdaj 3 minute si vzamem, da še eno svojo izkušnjo rečem, ker je kot en moj konfeso, a ne? Ker je nekaj študentov, moram vedno znova lahko to ponavljam, ker vem, da študenti te zelo strogo ocenjujejo na tem, a ne? Na tem, kako kombiniraš pravičnost in ljubezen. Ne? In jaz priznam to, da pa če imam tak sloves, tako precej enega, v tem smislu trdega človeka, ko precej padajo ljudje na tistih izpitih, ne? Bom to rekel. Ne? Lahko pa to rečem, no, da seveda borim se za pravičnost vedno, tako da to mi je, to nimam problemov s tem, da bi ne učitam ves nepravičnosti. Me je pa ena stvar, me je pa vendarle pred enimi 6 leti pa zelo bistveno premaknala in se zdaj veliko lažje počutim not pred študenti. In sicer, vem, tako je vredno, to je bilo vredno 2003, se pravi, da sem za seboj imel že 3-4 leta prakse z študenti, a ne. Sem imel enkrat potem duhovne vaje za laike, sem za njih tudi odgovoren v Kančevcih in to mi je prišlo tako pri enih 10, 12, 15 ljudi maksimalno je študentu prihajalo, ne. In med drugim je bila tudi ena oseba ženskega spola, deklet je pri nas tako in tako največa, ne, ki je bila tam, ki sem bil kar posečen, sem bil, kako pa vi tukaj, mislim, če bi koga ne pričakoval, bi pa te osebe ne pričakoval. In je ona kar na prvo žogo na mene tam, ne, kar na začetku pravi, se vem, da me ne pričakujete. Jaz sem tista, ki me verjetno med predavanji niste niti enkrat pogledali, poklicali, me vprašali kaj, oziroma morda je rekla enkrat, a ne. Jaz sem tista, ki sem tam odzadi sedela, a ne, in ko sem videla, da kaj, a ne, da se tam vi pogovarjate pač s tistimi, ki jih tam pred sabo vidite in tistimi, ki so pridni, ki roke zdviguje, ki odgovarjajo, a ne, sem se jaz tam zaprla v tisti svoj svet in začela delati svoje stvari in delati kontra. Dobro, zgledali tudi tako, a ne, vsa obvešena z oringli in tako dalje, ne. Ni je seveda stvar zanimala po očeh sodeč in tako dalje. V glavnem, enostavno, jaz se sploh nisem opazil. A ne? Je rekla, in zdaj sem prišla sem zato, da vam dokažem, da sem jaz kljub temu ne samo ostala na faksu, ampak da sem jaz na faksu tudi celo se spreobrnila, ampak ne zaradi vas. Zaradi teh in teh in takega, recimo, ki sem ga srečala, ki sem jih srečala in tako dalje. Mislim, to je v bistvu, bi me morda res bilo lahko sram to govoriti, ampak moram to reči, da je v tistem trenutku, in to zelo dobro vem, da je bilo to leta 2003, z mene definitivno mi je padel en zelo težek kamen in meni je užitek, oziroma jaz sploh ne morem drugače govoriti, kakor da ne vidim vse ljudi posebej, še tiste, ki se mi odzadej skrivajo, pa odzadej se spavčkajo in tako dalje. Tako da je tudi zdaj na mojih predavanjih, priznam, je naporno. Zato, ker ne morajo tudi ne odsotni biti. Pa jaz vem, da morda nekateri rabijo kde odplavati kam drugam. Ampak, ker vidim, da začne plavati, potem ga mečkeno
vzdram in pa mečke nekaj povprašam in pol se nekdo to pozitivno vzame, drug se malo zmede, malo rdeč, pa mu je tudi problem in tako dalje. Kakorkoli, to zdaj hotel sem pa zaradi tega reči, ne, da to se je pokazalo kot tista rešitev, bolj kakor pa ne vem kako dober, da sem v eni temi, ki jo obvladam, je to, da jaz imam pred sabo ljudi, ki imajo čist konkretne probleme in so težave in so majhni in jih sploh ni videti, ne, in da sem skušam biti pozoren do tistih. To, temu se reče, recimo, ljubezen. No, ja, tako, četrti hleb je žrtev. To se pravi, in to pa zdaj, dobro, je večina starejših, ampak tudi mlajši vidim, da vem, da imate že to izkušnjo. Glede, nobena stvar se seveda ne spremeni, če odzadi ni enega trpljenja. To je zdaj ne simpatično danes govoriti, ampak že mene pravzaprav prečiščuje, premleje šele to, kar sem res nekaj tudi dal in nekaj doživel, kar me je nekaj zmlelo. Ker ko sem vstopil v tisto stvar. Naj si bo sem doživel žrtev recimo na sebi, ne? Ali pa na ljubljenem človeku, s katerega sem recimo lahko spremljal. To je včasih, če smo mladi, še enkrat nimamo nekega časa, še izkušnje, kaj to pomeni trpljenje. Ne? Časoma pa si pridobiš to izkušnjo. Ne? In se zaveda, da pravzaprav najbolj prečisti v resnici ta stvar. Ker samo ta stvar gre zelo, zelo globoko noter. In si umisliti te vložke, pravzaprav tudi že pri pripravi na kateheze. Tukaj čisto na kratko, eno kratko pričevanje, ko sem imel z eno generacijo enkrat, in to tudi vem, da je bila ena generacija zelo kritična, tu pa ne bom rekel letnice kdaj, ampak ni šlo ni česar skozi, ni prišlo noter. Ne, ni, v glavnem bile so meje med nami, med menoj in njim. In ni česar nisem mogel pravzaprav povedati. Ne. In je bilo to, sem rekel, ok, bom vstal eno uro prej, doma bom vstal, pa še enkrat stvar ponovima. Ne. Pa da bo res mi teklo, ne. Potem bo pa morda rešlo. In so da jaz tako moram iti ob šestih približno grem v avto, da sem mirno lahko ob osmih v Ljubljani. Ne? Zdaj sem rekel, ok, bom postal na primer v petih. Ja, pa sem malo ponovil, pa bilo to. Potem še ni bilo, ne vem kako, sem drug teden sem še eno uro prej vstal. No in pol tretji teden še eno uro prej. In potem je bilo kot namazano. Ne. Zdaj lahko sem si jaz na prvo žogo sam razlagal, jaz zato, ker sem skoraj že na pamet znal tisto, kar bom govoril. Ne. Na daljši rok sem pa seveda videl, da je pravzaprav to bilo, ne. Da sem nekaj vlago, nekaj, kar je več kot, če hočete, več kot molitev v besedah, več kot eno, več kot drugo, ampak je del tistega tvojega trupla, ki ga daješ v stvar. In zdaj smo prišli do telesa, petih hleb je moje telo. Ja. Zavedati se, da je pravzaprav, lede, telo je tisto edina realnost, ki jo imam in vse, kar se dogaja skozi telo in preko telesa. Odnos do telesa je pravzaprav odnos do mene samega. Druge dojemam po telesu z simpatijami in antipatijami. In odnos do telesa bo tudi pravzaprav eno merilo moje komunikacije z drugim. Ja ne. In tudi odnos do telesa drugih ljudi potem se naveže na to. To je velika štorija, danes je to zelo popularno govoriti o teologiji telesa in tako dalje, zato jaz lahko tukaj grem naprej, ampak to je ta element. To je, tukaj bi vse to poudaril, da je to, kar vsak nedvomno ima. Za ta hleb ne moreš reči, da ga nimaš. Potem sta pa še dve ribi, ne? In dve ribi sta pa tisto, kar se zdi, da je spolsko, a ne, da to, da mi uhaja iz rok. To bi bila taka zunajna značilnost ribe. A ne? In tisto, kar mi recimo najbolj uhaja iz rok, meni na primer, je čas. Je čas. Pa ki hkrati hleb, ki ga lahko dam.
tukaj, da mi je ta kategorija časa postaja zdaj v zadnjo leto to vedno bolj, bi rekel, pomembna, biblično pomembna. Zdaj zopet ne morem to razpredati, zato ker sem enkrat na duhovnih vajah, smo samo v tem času govorili. Rečem to, pogledajte, spomnite se na to, da je čas edina kategorija v Svetem pismu, v poročilu o stvarjenju človeka in sveta, ki jo Bog pohvali in reče, da jo je blagoslovil, da ga je blagoslovil in posvetil. Lahko greste preverjati, imamo v drugem poglavju Mojzesove knjige, tretja vrstica, Bog je čas blagoslovil in posvetil. To se pravi, da nosi njegovo podobo, da postaja, če hočete, ta katedrala, njegovo svetišče. Vete, to so že judovski strokovnjaki o tem razmišljali, zato ker sobota je postala potem to svetišče. Ker kaj je ta čas? Čas je nekaj, kar ne morem jaz nikoli zgrabiti v roke. Nikoli ga ne morem ustaviti. Ga ustavim, ga doživim samo takrat, ko se jaz ustavim. Ko sem jaz tiho. Tista, ko imamo latinsko napisano stacijo nad postajami gor, križovega pota. Zdaj, tudi zanimivo, to stični se enkrat zagledal se v tisto stacijo. Stare pomeni latinsko stare, to pomeni biti, obstati. Takrat, ko obstojim, ko se poslovimo tega, da bi grabil, takrat pa lahko začutim čas. Čas je tisto, kar jaz res ne morem manipulirati. Jaz lahko prehitevam čas, naprimer, ko zamujam, potem pa namesto 110 vozim 150, recimo. Ampak lahko jaz prehitim prosto, seveda pred časa pa seveda prehiteti, na koga lahko strč nekako skupaj spravim, pokrajšam, ampak prehitev ga ne bom. Bog bi lahko posvetil goro, so rekli, lahko bi posvetil vodo, lahko bi posvetil sonce, da bi rekli, sonce bomo častili, v soncu bomo Boga prepoznavali. Ne, pravi Izraelcem, da soboto, se pravi čas. Obdobje, trenutek, ko boste umolknili, utihnili in se zavedali, odkot ste in kam greste. To je tisto, kjer se pravzaprav začne moj odnos, moja resnična, moja vira. Ne? To je čas in zadnja riba je pa seveda vira. Riba, ki je spolska, izpolzljiva. Tukaj, gledajte, tukaj smo pa mi v tuteni veliki nevarnosti. Noben si ne bi upal reči, da je seveda nima vire, ker drugače ne bi bil tukaj. Ampak merilo, meter za to vero je pa lahko zelo krut, veste. Bom vam en meter povedal še, ki je razburil Jezusove poslušalce prav v Nazaretu. Ko pride Jezus v Nazaret in ko ga zavrne je tam, in govori in Luka tisto zgodbo še mečkeno bolj dramsko prikaže, pravi, da so ga potem na koncu, ko jim pridiga, prevlekli na prepad mesta in so ga hoteli pahni čez. Zakaj so ga hoteli pahni čez? Ker jim je povedal dve zgodbi. Povedal je zgodbo iz Elijevega in Elizejevega časa. In zgodbo, ki je šla zgodba o tisti ženi v Sarepti in zgodba o Naamanu. Če hoče si prebrati, kdo še ne ve, lahko si v knjigi Kralje to prebere. Ampak na kratko bom rekel samo to zgodbo s tisto ženo v Sarepti. Tista žena iz Sarepte, kaj je bila? Tujka in vdova. Elija pride noter v tisto deželo in tam sreča to tujko in vdovo, se pravi v vseh ozirih, mislim, stvar ženo, ki je bila nekje potisnjena na ropa, sreča to ženo, ko nabira dračje in ji reče, pripravi mi kolač kruha. In žena pravi, kako resnično živi gospod, nimam nič drugega, kot pa to peščico, te moke v loncu in ščepec ali zajemalko olja v piskru. Grem in pripravim to sebi in svojemu sinu, da bomo jedla in umrla. Hočem reči, situacija je tudi prava, morda podobna nam. Nimamo nič več, to še imamo, pojedli bomo in umremo. In bomo umrli. In zdaj reče Elija, prav si rekla, vendar pojdi, pa najprej pripravi meni
kolač, potem pa boš dala kolač, potem pa boš pripravila tudi še svojemu sebi in svojemu sinu in bo tako. In vemo, sta jedla in sta živela vse do današnjih dni. Se pravi, ta beseda, ki je se izkazala kot merilo vire teh poslušalcev, je bila prav to. Pojdi in pripravi najprej meni, potem pa sebi. Se pravi, kje sem na tej meritvi? Jaz, kje je moja vira? Kje lahko rečem najprej ti, o Bog, potem pa jaz in moja gotovost? Tako, hvala lepa. Thank you.